Na osnovni šoli Olge Meglič izvajajo projekt Eko šola kot način življenja. Iz tega projekta so tudi črpali vsebino na prireditvi ob dnevu šole. Prepolna šolska telovadnica osnovne šole Olge Meglič je bila prizorišče sproščene, dinamične, zabavne in poučne prireditve ob dnevu ptujske osnovne šole. Na njej so se v različnih točkah predstavili skoraj da vsi učenci. Na odru je bilo zares živahno, saj so otroci peli, plesali, telovadili, pripovedovali zgodbe, prikazali so modno revijo in naredili so tudi promocijski video. Mislim, da je bilo zelo lepo, da so učenci zelo uživali, kajti predstavili smo to temo, ki je danes zelo aktualna. Tudi že vrsto let delamo na tem ekopodročju, imamo že dejansko listino ekošole 18 let, tako da smo se odločili, da bomo pa vseeno malo predstavili te stvari in dejavnosti, ki jih tudi počnemo. Nekaj smo vnesli novih dejavnosti, tako da res spodbujamo otroke k temu varovanju okolja, skrbi za naše okolje, za naš planet, našo zemljo, ker vidimo, da je to vedno bolj potrebno. Učenci Olgice so v nastope s posebnim razlogom upletli veliko ekoloških in kulturnih elementov. Da so peli, plesali, bili so tudi zbore, prireditev pa smo naredili, bistvo, ker smo kulturna šola, eko šola, zdrava šola, s tem smo prikazali bistvo prireditev. Glavni na odru so bili ekofrajeri, ki so povezovali celotno prireditev. Mene je bil občutek ful vredo, zato ker pač smo bili mi glavni pri tem, pa malo me je bilo tudi strah, če bomo kaj pozabili in kaj bomo potem naredili. Kako pa je spalo, je bilo vse ok? Ja, vse je bilo ok. Ena izmed izstopajočih točk je bila manjša modna revija. Ta je izhajala iz ene izmed dveh večjih ekošolskih novosti na šoli in se imenuje Top cunje Olgice. To pomeni, da stvari, ki so pozabljene ali morda izgubljene od učencev, vsaki mesec odpremo to trgovinico second hand in potem to je vsak prvi ponedeljek, v času tudi govorilnih ur, pridejo starši ali otroci, si lahko to vzamejo, izberejo, tudi kaj svojega prinesejo in tako poteka ta izmenjava. Na Olgici izvaja projekt Eko šola. Cilja projekta sta vzgoja in izobraževanje ter osveščanje učencev o pomenu odnosa do okolja. S tem namenom so tudi prireditev poimenovali Olgičina ekosila. Mislim, da mi je dalo misliti, da se premalo zavedamo v tem trenutku, kaj počnemo, če želimo, da bomo imeli ohranili naš planet zdrav. Da bomo imeli vodo, da bomo imeli čist zrak, da bomo lahko dihali. Mislim, da je to ena izmed osnovnih stvari, ki je prav, da se vsi zavedamo, ker če ne bomo vsi pristopili k temu, vsak korak za korakom je vprašanje, kaj bo z našim planetom. Učenci so v pomoči učiteljev naredili tudi veliko ličnih izdelkov, ki so jih po prireditvi ob dnevu osnovne šole Olge Meglič pokazali na prodajnem bazarju.